Danes nas je v 80. letu starosti po težki bolezni zapustil legendarni Lojze Slak. Rodil se je 23. julija leta 1932 v vasi Jordan Kal blizu Mirne peči na Dolenjskem. Mlada leta je preživel pri stari mami na Malem Kalu, kajti Slakova družina je štela 10 otrok. Lojze je moral zaradi mamine bolezni od doma, še preden je dopolnil leto dni. Prav odhod pa je usodno vplival na njegovo kasnejšo življenjsko pot. Stric Ludvik je imel namreč diatonično harmoniko, s katero je igral po vaških slavjih in malega Lojzka je ta instrument zelo očaral. Še preden je prvič odšel v šolo, je znal že več kot ducat pesmi. Stric Ludvik mu je sicer marsikaj pokazal, a pri igranju harmonike ga je spodbujal, da je bolje, če se uči kar sam. S 15 leti je Lojze že kot samostojni godec prvič igral na ohceti in težko bi bilo prešteti, koliko jih je bilo vseh skupaj, prav gotovo več 100. Svata je tako razveseljeval kar 10 let, do svojega 25. leta. Veliko krat je kasneje povedal, da so bile prav ohceti njegova najboljša glasbena šola. Prelomno leto v njegovi karieri je bilo leto 1956, ko je prvič nastopil kot samostojni harmonikar na javni radijski oddaji Pokaži, kaj znaš in takoj očaral tako strokovno javnost kot tudi radijsko občinstvo. Njegova glasbena pot je zelo bogata. Leta 1959 je nastal ansambl bratov Slak. 5 let kasneje pa je Lojze spoznal pevsko skupino Fantje s Praprotna. Kaj kmalu so poskusili nekaj pesmi in se dogovorili za skupno nastopanje. Tako je nastal eden naših najboljših in hkrati najbolj izvirnih domačih ansamblov. Kadar pa mi v hišce grem, hišica na pasi, potrkam gor na okence, se nihče več ne glasi. Prve moje, zdaj tam ji lučka že gori in zadnji zvon ji poje. Zvonovi ji že pojo žalostno pesmico, Lojze je bil izučen tapetnik in bil je zelo ponosen na svojo družino. Ženo Ivanko sta si ustvarila dom v Šentvidu pri Ljubljani. Družinska sreča je bila popolna ob rojstvu sina Slavka in nekaj let kasneje še Roberta. Lojze pa ni nikoli pozabil svoje rodne Dolenjske. Na Trški gori si je postavil zidanico z vinogradom. Vsako leto je tam pridelal izredno kakovostno vino, Dolenjski cviček, za katerega je na novomeškem festivalu Cvička dobil lepo število priznanj. Navdušen planinec, skoraj alpinist, ki mu je po več poskusih najprej uspelo osvojiti vrh Šmarne gore, nato pa še Triglav. Srcem pa je bil predan harmoniki, ki jo je izpopolnil 6 gumbom za igranje basov in z gumbom za igranje melodije. Letos mineva 47 let njegove glasbe. Ustvaril je nepozabne viže, ki bodo v slovenski glasbeni zakladnici ostale za vedno. Le kdo ne pozna skladb V dolini tihi, Poštar, Kadar srečam te, Čebelar, Veseli kletar in mnoge druge. Lojze, a mi poveš, kako je zdaj v tvojih letih, ko je trgatev pred vrati? A imaš še veliko za postoriti? V moji kleti je tako, kot mora biti. Pa čeprav sem včasih malo preveč nalil.
U moji kleti je tako, kot mora bit, zato prijatelje rad povabim sebi pit, upravimo si zgodbe, ki drugih niko vina nam razgreje kri. Poleti v moji kleti je lepo hladno, po zimi se pred mrazom vanjo spijemo, a zame je najlepše, ko mi svet Martin ponuja čaše mladih vin. Sem veseli kletar, vina sem gospodar, za medan je zgubljen, če svojo klet ne gre. Tam za ovljeni sod je največji gospod, dobrega vina sitko je nalit. Gostoval je v številnih oddajah, tudi na naši televiziji. Vedno je bil nasmejan, hudomušen in dobre volje, tudi v enem zadnjih intervjujev. Ansambel Lojzeta Slaka pozdravljamo v naši družbi in velik aplavz, spoštovano občinstvo. Hvala lepa. Gospod Lojze, mene predvsem zanima, v skladbi, ki smo jo ravno kar slišali in v skladbi, ki jo bomo slišali, opevate take mladostniške stvari. Ženske ne vejo, s kom bi bile, enkrat z enim, drugič z drugim. Pa me zanima, od kje črpate to inspiracijo, da še vedno po tolikih letih najdete navdih. Ja, ste kar prav rekla, da ne vejo, s kom bi bile, kdaj bi bile, pa tako naprej. A ne? No, sej tudi moški niso nič boljši, ja, če smo čisto iskreni. Hvala lepa. Ja, mi se tudi še ne damo, veste. Ne. Tako, še zmeraj radi, kaj lepega pogledamo, pa slišimo tudi. No, super, super, me veseli. Lojze, povejte nam, zdaj so to nove skladbe, ki jih slišimo, a ne? In... kar nekaj časa je menilo od takrat, ko ste snemali, zdaj pa zopet ste posneli ta CD, ki ste ga namenili prijateljem, pa verjetno ne samo, da ste aktivni še v studiju po tolikih letih, zdaj vas večkrat vidimo, radi pridete tudi v takšno družbo, pa zapojate in zaigrate tudi na veselicah. Tako je. Res, da smo mal se umirili, kar se tiče snemanja in o ploščah, ne, enko. Ampak se pa kar veliko udestvujemo res na raznih veselicah, kot ste rekel, zabavah, koncertih. Skratka, radi smo med veselimi ljudmi. Danes ne, jutri dan si zašepeta. Mirka se vidnica, ti se boš kesala. Danes ne, jutri da, če se boš igrala. Zgodba ta se lahko žalostno konča. Danes ne, jutri da, si mi obljubila. Žej me ga še z vodo, dolgo me vodila. Danes ne, jutri da, si se me branila. Pa sem šel le za špas, eni drugi vas. Zdaj me pa prosi, daj nazaj se vrnem, a ja sem s tisto, ki za danes vim. Obljubenine pa veselo vračam, mogoče jutri danes ne. Thank you.
silo vračam, mogoče jutri, danes ne. Glasba Lojzeta Slaka, njegovega trija ter fantov z Praprotna, je zazvenela ob prvem njihovem srečanju in bo zvenela še dolgo. Lojze je živel v sožitju s pokrajino, ki je neskončno muzikalna. Vedno je imel to prednost in to srečo, da je poslušal in znal poslušati, kako ta pokrajina poje, kako so ljudski pevci peli, kako so peli vasovalci, kako so igrali na harmoniko in na druge instrumente Dolenci nekoč. In ker je znal poslušati, ga zdaj že toliko desetletij lahko posluša tudi vsa slovenska javnost in slovenski človek po vsem svetu. Vsak umetnik ima nekaj svojega, nekaj bistvenega, nekaj, kar prihaja iz srca. Ko je zaigral Lojze Slak, smo vsi vedeli, kdo igra. To je moč, ki je dana samo redkim. Tone Pavček je o Lojzetu Slaku zelo rad pripovedoval. Navajam. Lojzetova zgodba je življenjska zgodba in glasbena zgodba. Je strašno lepa, kot kakšna pravljica. In kot pravljica pripoveduje o dobrem in poudarja lepo. In samo zgodba se je tako lepo končala tudi zaradi neskončne volje po delu. Da nekdo iz nič, iz popolnoma nič usklije in pride na plano in stremi navzgor in hoče navzgor in dela in se preko vseh možnosti, ki jih ni imel v veljavi s harmoniko, ki je bila že prekleta in odpisana, to je to. To je ta čudež, ki šele naredi lepo pravljico. Konec navedka. Majda Rebrnik je nekoč zapisala: pesmi bodo še zvenele, tam, kjer glasba je doma. Z dobrimi ljudmi živele, saj prišle so iz srca. Naj v vaših srcih ostanejo pesmi in spomin na nepozabnega Lojzeta Slaka. Kdo se upa zavriskat, da slišimo?